Živjela sem Nika Zorjan in rada bi povedala, da jaz apsolutno ne maram petard, zato sem se pridružila kampanji Petarde ne hvala in se s tem zavezujem, da nikoli v življenju ne bom vrgla petarde, niti jih nikoli nisem. V tej kampanji pa nisem sama, pridružili so se še številni znani Slovenci, ti pa nam v komentar napiši, kako vaši hišni ljubljčki odreagirajo na petarde. Sem Nika in to je Skejti. Čau, sem Petra Parvel in jaz rečem petardam ne hvala, predvsem zaradi tega škranta tukaj tu. To je naša Rea, stara, mislim, da zdaj 6 let. Ojla, moje ime je Katarina in sem travel blogerka. Naj povem, da imamo v bistvu 3 čivavice, dva fantka, eno punčko in potem še labradorko Nalo. Živjo, sem Nika Zorjan in naj vam predstavim moj ljubezen, to je moja Lili. Lili, gleda, pomahaj, pomahaj. Dragi moji, približuje se najbolj nori čas v letu, silvestrovanje. Naj bo tokrat brez pokanja, zaradi naših živali. Hej, volke, sem Uraš, to sta pa Sherlock in Poloni in one dva imate tukaj svoj prostor, ne? To je njun happy place. A boš ti povedala, zakaj petarde niso cool? Ne samo, da se živali ustrašijo poka, tudi jaz se, ampak jaz vem, zakaj je počel, ona pa ne ve. Petard nisem marala nikoli, nikoli nisem vrgla petarde, ker enostavno mi sploh nima smisla. Po drugi strani pa strašijo živali, jaz živali obožujem in že zaradi tega niso cool. Jaz načeloma prihajam iz Fužin in takrat tam je pa res decembra grozljivka. To toliko poka, sploh za nov let. V bistvu so se moji starši zaradi tega odločili, zadnja leta za nov let, ker vzeti vse 3 čivave sabo. Za novo leto se skrije nekam k tašči in je ne najdemo par ur, tako da... Mi jo že, ko se bližajo novoletni prazniki, poskrbimo za njo, da je v hiši in ponovadi damo kar na glas muziko, ko vemo, da se bo metalo zaradi tega, ker ne bi se drugače zelo prestrašila. Je pa vajena pri nas doma, da je pri nas zelo glasno, da radi poslušamo muziko in da jaz bi na ta način zaščitim. Jaz se še kar sprašujem, a so tako petarde sploh še the thing, a nam ni že vsem jasen, da pač to res ni za nobenega dobra, ne, še najmanj pa za naše živalce. Moja muca pikica se je lani kar 3 dni skrivala pod mizo, ni jedla, po silvestrove. Zato vas prosim, živali so bitja s čustvi in z dušo. Nekateri morajo imeti živali so na umirevalih, spet drugi jih zgubijo, ker jim pobegnejo. In še in še. Tako da prosim, ne misli, da si cool, ko to počneš. Rago misli še na ostale in reč, petarde, ne hvala. Pol boš pa res največji car. Jaz in Rea, definitivno rečemo petarde, ne hvala. In ravno zato apeliram na vse vas, ki tole gledate, da ne mečete petard, ker res niso koristne. Petarde, ne hvala. Okej. Ja, razumem. Ja, okej. Lih, kar sta povedala, da bi ful rada, da tudi leto se rečete. Petarde, ne hvala in če že ne mislite na se, dajmo misliti vsaj na živali. Petarde, ne hvala. Recite stop tudi vi. Želim si iskreno, da letos ne bi počela niti ena petarda in da ne bi noben hišni ljubljenček pobegnil od strahu, zato rečemo petardam ne. Če pa se tudi ti zavezuješ, da ne boš več vrgo petard, napiši v komentar petarde, ne hvala in ne pozabi se naročiti na Džungla kanal. Mua, čau!